pozdravljeni. Želel bi predstaviti stališče Slovenske demokratske stranke kot predlagateljice skupaj seveda z poslankami in poslanci, ki smo se po to podpisali na odgovor ministra Omerzela glede očitanih dejanj v interpelaciji. Torej, če povzamem, je ta odgovor pravzaprav zelo značilen za delovanje ministra, je aroganten, nevsebinski in pravzaprav pritrjuje večini očitanih dejanj. Ne vem, kako minister ne razume, da kot najvišji ali pa eden najvišjih javnih funkcionarjev, kot minister te vlade, ne more hkrati sklepati poslov v podjetju, katerega 100% lastnik je, torej hkrati ne more biti na tej funkciji in sklepati poslov z državo. In pravzaprav tudi priznava večino očitanih dejanj v tem odgovoru, sklicuje se pa, hkrati pa tudi zavaja, oziroma celo, moram reči, da laže. Prvič, konkretno, v samem odgovoru priznava, da je naredil napake, da je storil prekrške in s tem tudi priznava, da je odgovoren za ta svoja dejanja. Po drugi strani pa se celo sklicuje na to, da nepoznavanje prava škodi in se posipa s pepelom, ko pravi, da je več kot pol leta potem, ko je nastopil funkcijo ministra, obvestil lastno ministrstvo o tem, da njegovo podjetje ne sme oziroma mora iti na določeno tako imenovano črno listo podjetij, za katerih je omejeno sklepanje poslov z državo. Po drugi strani pa navajam, citiram, nikoli nisem imel namena ničesar oziroma česarkoli skrivati in skriti pred očmi javnosti. Ob tem citatu vas lahko spomnim na včerajšnjo ignorantsko vedenje ministra do novinarjev, ko so ga vprašali pred vlado, kako komentira naročilnice v povezavi z podjetjem lastninskim do Darsa iz lanskega leta, ko je več kot očitno, da so seveda te naročilnice predstavljale nove posle med njegovim podjetjem in državnim Darsom. Je seveda rekel, ste kakšno drugo vprašanje ali to vse. Skratka, več kot očitno ni želel na to vprašanje odgovoriti. Je imel očitno namen to prikriti in to, kar je včeraj v kamera pokazala v primerjavi z njegovim citatom iz odgovora, nikoli nisem imel namena česarkoli skrivati in skriti pred očmi javnosti. Torej, to je dokaz, da gospod Omerzel ne razume svojega temeljnega poslanstva, da je kot minister vlade odgovoren za to, da seveda skrbi za korist in dobrobit vseh državljank in državljanov in da mora te svoje privatne posle pač postaviti ob stran. Minister ne razume, da ne more biti hkrati podjetnik in funkcionar in jaz mislim, da je to več kot zadosten pogoj in ne nazadnje tudi razlog, da seveda minister ne more več upravljati te funkcije. Zdaj, v tem odgovoru glede sklepanja novih poslov v povezavi z Darsom in podjetjem Lastninski praktično ni uvrgel niti ene izmed navedb v interpelaciji, tudi ni uvrgel navedbe, ko govorimo o merilnikih slanosti v eni izmed točk. Tam pravzaprav pravi, da on kot minister nima nikakršne formalne vloge pri sklepanju poslov med Darsom in podjetjem Lastninski. S tem pravzaprav na nek način nakazuje, da se mu ne zdi sporno, da je minister in hkrati poslovni partner podjetja, ki pokriva področje,
katerega tudi on sam pokriva kot javni funkcionar. Zdaj, cela kupica težav je tudi z odgovorom na jasno očitano ignoranco parlamenta, ko govorimo o projektu bloka 6 termoelektrarne Šoštanj. Namreč v interpelaciji očitamo ministru, da ni spoštoval odločitev parlamenta, kakor tudi ne lastne vlade, ko je z sklepi vlade dobil jasne naloge, kaj je potrebno postoriti na primeru projekta blok 6 termoelektrarne Šoštanj. Minister je v svojem odgovoru navedel, kako problematičen je ta projekt. To vsi vemo, ne samo letos ali pa lani ali pa predlani, to vemo že zadnjih nekaj let. Gre za izjemno zahteven, obsežen in drag projekt. Nič ne pomaga, če minister tarna, kako problematično je vse v povezavi s tem projektom. Od ministra te vlade pričakujemo rešitve oziroma konkretne ukrepe, da stvar ne potopi vse slovenske energetike oziroma ta projekt ne potopi holdinga Slovenske elektrarne in res vse slovenske energetike in da se dodatno ne izpostavljajo javne finance. Teh ukrepov ni, čeprav je bilo z sklepi vlade jasno naloženo, da se upravi revizija, da se upravijo tudi številne druge aktivnosti, ne nazadnje tudi, da se pripravijo ukrepi za obvladovanje tveganj v povezavi s tem projektom. Danes teh odgovorov nimamo. V odgovoru slišimo in beremo znano mantro in kazanje s prstom na vse, ki so kdajkoli imeli opravka z tem projektom. Torej, seveda, v enem takem odgovoru na interpelacijo bi predlagatelji pričakovali, da se uvržejo očitki, da so očitki netočni ali da so recimo neaktualni ali karkoli. Ne pa, da se zgovarja na bodisi neko neosebno navezanost na ta projekt. Se minister je nenazadnje tudi predstavnik nekega resorja, torej tudi subjektivno odgovoren, ne samo konkretno osebe objektivno odgovoren. Kaže minister z prstom tudi na številne druge uradnike, še posebej v povezavi z očitki glede katastrofalnih razmer v avtošolah, ki so jo spravili na dan kriminalisti z svojimi obširnimi akcijami. In jaz menim, da tudi sam odnos ministra tako do parlamenta, do davkoplačevalcev v tej državi, ne nazadnje tudi do prometnega resorja kot celega, je neustrezen, skrb vzbujajoč in zato predlagatelji interpelacije vztrajamo na tem, da je interpelacija utemeljena in kaže tudi odgovor ministra na neko nemoč in ne samo nemoč, tudi nesposobnost soočiti se in razreševati nastale probleme. Tako da, spoštovani, toliko na kratko z moje strani glede samega odgovora in naše reakcije nanj in interpelacije. Hkrati bi vam pa želel predstaviti tudi temo, ki je zelo povezavi s tem. To je zahteva za sklic izredne seje Državnega zbora v zvezi z neobvladovanjem investicije v blok 6 termoelektrarne Šoštanj, ki seveda resno ogroža razvoj slovenske energetike in javne finance. Jaz verjamem, da ste ta tekst dobili, če ne ga pa boste. V tem tekstu na kratko se sprehodimo čez zgodovino tega projekta, kakor to seveda predlagatelji vidimo. Zdaj mi se zavedamo, da minister Omerzel in sedanja vlada ni odgovorna za situacijo, v kateri se ta projekt nahaja. Jaz celo mislim, da bi težko pripisali odgovornost za ta projekt katerikoli vladi pred tem. Seveda pa je zelo odgovorna za to vsakokratno vodstvo in vsi tisti odločevalci, neposredni odločevalci pri tem projektu v termoelektrarni Šoštanj in holdingu Slovenske elektrarne. To mimogrede priznava tudi sam minister
v svojem odgovoru na interpelacijo, kajti TEŠ je tudi eden izmed točk interpelacije. Seveda od ministra bi pa pričakovali, da obvladuje to situacijo v tem trenutku, skratka v trenutku, ko je on soočen z to problematiko, kajti razmere, ki so sedaj v povezavi s to investicijo, lahko pomenijo ne samo problem te investicije, temveč tudi problem holdinga Slovenske elektrarne in seveda problem celotne slovenske energetike in dodatno izpostavljajo javne finance zaradi visokih tveganj, da se bo posojilo ne vračalo in da bo izpostavljene javne finance, ki so seveda dale, ker je država dala poroštvo za najetje kredita pri Evropski investicijski banki. Poglejte, v prvi polovici preteklega leta je Državni zbor kar dvakrat zasedal na to temo. Prvič je bil odbor za infrastrukturo in prostor ter odbor za monetarno politiko in javne finance, je obravnaval to problematiko in sprejel določena priporočila in sklepe. Prav tako se je zgodilo tudi na plenarni seji v juliju lanskega leta in še več. Vlada se je zaznanila in tudi soglašala za sklepi vlade, ki so bili sprejeti julija, in te sklepi vlade so tudi naložili marsikaj ministrstvu pristojnemu za infrastrukturo. Med drugim tudi to, da s pomočjo mednarodne, neodvisne, specializirane družbe pripravi preglede možnih opcij in predloge nadaljnih korakov povezanih s to investicijo, da se seveda vodstvo naloži, da pripravi noveliran investicijski program 6, nalaga vodstvo, da do oktobra lanskega leta pripravi vpliv spremenjenih razmer povezanih z investicijo v blok 6 na likvidnost, poslovanje, poslovne rezultate družbe HSE in TEŠ ter oceni tveganja za unovčitev poroštva. Nalaga tudi Ministrstvo za infrastrukturo in Ministrstvo za finance, da v povezavi z državnim pravobranilstvom v 3 mesecih pripravi poročilo o zakonitosti ravnanj organov HSE in TEŠ v primeru nepravilnosti tudi predlaga ustrezne ukrepe za zaščito interesov Republike Slovenije. Niti eden izmed teh sklepov ni izvršen oziroma ni Državni zbor o tem ni obveščen. Tega poročila o vseh teh ukrepih, ki jih je pravzaprav sprejela vlada, katere sestavni del je minister, ni bilo. Dogodki v zadnjih dneh pričajo ravno nasprotnem. Vlada tava in izjave koalicijskih ministrov kažejo od ene skrajnosti do druge. Eni ministri govorijo o tem, da bi bilo potrebno projekt sedaj, ko je 95% dokončan, ustaviti. Nekateri seveda drvijo s projektom naprej, nihče pa ni nalil glede tega projekta v danih okoliščinah slovenskim davkoplačevalcev, ne nazadnje tudi javnosti in parlamentarcem čistega vina. Še danes nihče ne ve, po praktično slabem letu delovanja te vlade, kaj se na tem projektu sploh dogaja, kakšne bodo posledice tega projekta za poslovanje nosilca projekta, to je Termoelektrarne Šoštanj, kakšne bodo posledice tega projekta za holding, kakšne bodo posledice tega projekta za slovensko energetiko in ne nazadnje tudi za javne finance. In zato seveda predlagamo vlagatelji te zahteve sklep, da seveda vlada poroča Državnemu zboru o teh zavezah, ki jih je sprejela že julija lani. In da vlada tudi predstavi ukrepe za obvladovanje tveganj, ki so v povezavi s tem projektom. Namreč, če bo situacija srednjeročno takšna, kot se kaže sedaj, torej da bojo cene električne energije relativno nizke, visoke obveznosti do odplačil posojil pa seveda so dejstvo, saj so podpisane pogodbe, to pomeni, da bomo soočeni z visokimi izgubami holdinga Slovenske elektrarne oziroma Termoelektrarne Šoštanj in ob visoki zadolženosti te družbe se sprašujemo, od kod denar za pokritje te razlike oziroma te izgube. In jaz menim, da vsaka vlada mora imeti odgovor tudi na to vprašanje, saj gre za stotine milijonov evrov. In zato predlagamo torej, da se
parlament z temi stvarmi seznani, da se seveda ta poročila predložijo in da se nenazadnje tudi skupaj dogovorimo, kako naprej. Zadeva je daleč od tega, da je rožnata. Še enkrat, ta vlada tudi gotovo ni kriva, da je danes situacija takšna, kot je. Je pa odgovorna in dolžna poiskati rešitve iz nastale situacije. Tiščati glavo v pesek in čakati, da se bo nekaj zgodilo, karkoli se že bo, je neodgovorno. In zato tudi naslov, da je takšno neobvladovanje te investicije v tem trenutku lahko pogubno za slovensko energetiko in tudi za javne finance, glede na možnost obdavčitve poroštva. Spoštovani, toliko z moje strani. Jaz upam, da bo do tega sklica in do odgovorov na vprašanja, ki jih želimo s tem sklicom dobiti, prišlo čim prej in da bomo nenazadnje tudi pri tem projektu naredili kakšen korak v pravo smer.